da oblika opozorila ne samo ministru, ampak vladi v celoti, kajti v zadnjih tednih smo priča izjemnim strateškim premikom in odmikom tistemu, kar je naša strateška usmeritev. Od leta 91 in prej smo si Slovenke in Slovenci prizadevali v času osamosvajanja, da bi se Republika Slovenija umestila v najtrše jedro držav Evropske unije, ki so najbolj gospodarsko razvite za najvišjo stopno ali pa indeksom demokracije. Danes smo pa priča vse države Evropske unije lahko po tej, bom rekel, krizi, obširjenju virusa COVID-19 lahko čim hitreje pomoremo na vseh nivojih, tako države, gospodarstvo, kot seveda državljanke in državljani. Težko bi primeril s komerkoli večjo pomoč, kot je bila včeraj izkazana s strani uradnega plusa. Kar se tiče solidarnosti, pa je zelo pomembno izpostaviti predvsem, da so mnoge pomembne članice Evropske unije najbolj izpostavljene temu virusu, še same težko dohajajo vsem izzivom, torej solidarno in zahvala gre vsem tistim državam, ki so v stanju, da lahko pomagajo drugim, kajti vemo, kako je v zgodovini, včasih potrebuje en, včasih drugih pomoč in je vse le dobrodošlo. Evropska unija smo mi, ne, države članice, to, kar ste rekli, so dejansko bile otežave, ampak tudi samo, se pravi, Evropska unija, torej mi države članice, se nekaj časa dejansko nismo vedli solidarno enega drugega, pa je nekako treba priznati, niti Evropska komisija kriva, ker ne moremo biti nekaj preko tega. V zadnjih 10 letih je evidentno, da Evropska unija ni zveza brez napak, seveda tudi brez izzivov za prihodnost. Sprašujem pa se, ali bi glede na izkušnje, ki jih imamo v nekdanji skupni Jugoslaviji, iz katere smo želeli stopiti, najdi boljše zatočišče v znotraj zavezi držav, kot so, kot že rečeno, Mađarska, Romunija, Bolgarija ali pa Poljska. Sam sem prepričan in mislim, da velika večina državljank Republike Slovenije in državljanov Republike Slovenije mnenja, da je ravno temeljna jedrna skupina evropskih držav tista, ki bi nam zagotavljala nek sorazmeren, ampak varen razvoj za celotno družbo, tako posamezno, kakor kot gospodarstvo. Ste morda že dobili kakšen odgovor od zunanjega ministra Logarja,
zvezi z vašo včerajšnjo pobudo? Še ne, pričakujemo pa odgovore v torek, ko je sklicana seja, skupna seja obeh odborov za zunanjo politiko in kulture, ki bo potekala ob 11. uri v prostorih državnega sveta. Takrat si želimo, da bi minister Logar objasnil in razjasnil okoliščine, kako je možno, da se lahko uporabi diplomatsko mrežo za širjenje strankarskih politik, kaj ti že danes vam lahko povem, da je nemogoče, in to je dokazljivo, da je tak dokument iz MZZ-ja Romov, ne da bi kdorkoli na ministrstvu za zunanje zadeve vedel. Torej, krivit direktorja Ukoma, da je to naredil, je zavajanje, kaj ti tehnično je to nemogoče. Predstavljamo si le lahko, da bi v enega od varnejših omrežji, ki nam omogoča, bom rekel, diplomatsko komuniciranje, bi nekdo tretji preprosto vdrl in pošiljal politična sporočila širom Evrope. Sprašujem se odgovornosti ministra, kajti takšna početja se lahko odvijajo samo z vedenjem vodstva na ministrstvu. Predstavljamo si lahko, če bi bilo v tem dokumentu še kaj več kot samo. Razčiščevalec želimo samo, da pojasni, kako do tega prišlo, kajti slika je jasna. Predsednik vlade predvsem z zadnjimi dejavni izkazuje, da bi rad popeljal Slovenijo v nekatera pota, ki niso skupna veliki večini državljank in državljanov in niso skupna veliki večini demokratičnih strank v slovenskem parlamentu. Kako vidite, da pravzaprav ravnanje preostalih treh koalicijskih partnerjev sta tako pri tem zasuku proti Višegrajcu, kot tudi v Nemčiji, če gre za strankarsko, pravzaprav premije iz Kolinije odločajo? Če do danes koalicijske partnerice niso mogle ali pa želele sprevideti, da dejansko največja koalicijska stranka želi uporabiti njihovo podporo za uveljavitev tudi njihove politične agende, od tega dogodka dalje je nemogoče to ne narediti več. Zadrega v koalicijskih partnericah je velika, predvsem pri Desusu in stranki Modernega centra. Želeli bi si, da bi se v bodoče izognili enostrankarskim ali pa enostrankarskim potezam ene od koalicijskih partneric. Pričam, da Janez Janša je vedel vse o tem pismu. Prepričan sem, da Janez Janša je zlorabil svojega tesnega sodelavca, ministra dr. Anžeta Logarja, zato da uveljavlja svoje politike in tako deluje na notranjo politiko, ter seveda deluje na vtis najtesnejših zaveznic oziroma, bom rekel, kar gospodarskih partneric, kot so Mađarska in nekatere druge države v bližini.